stim s to vodo, Patrik. Evo, zelo spet ena popoldanska akcija. Smo tukaj na ribniku. Pa na Zigrik je tudi prepovedan, to mi tudi prepovedan. Daj, daj. Oooo! Drž! Oooo, ne, spustil! No pa jaz moram najti ten trn, ki je bil kaj na tleh tam to velik. Ja, se že pen zranj, kaj pa čist. Kaj s tim, s to vodo, Patrik? Kaj imaš ti s to vodo? Kaj imaš kar kuj, krapa. Vidi, jaz sem tudi na kuj. Ček. Ši, ne. Na ušel češ, Konc. Jaz sem prvo palco bom dal na prgo, pa bom šele dal na... Jaz bom tudi... Če si že poskal? Let's go. O, sam je že dejal. Komi. Ne vem, kako z ga ven spravo iz tem, res ne. Čeprav bi bil lahko, le kako imaš mi hudem zran. Kaj če bi zelo bilo? Sem to kredil. Evo, prva riba danes. Takoj ta prvo met na kruh, ko sem mrgul. Je prijel, nisem pa imel odprte role in bi šla skor palca v vodo in sem skočil. No, sem stopil v vodo, da sem jo prijel, ker drugače bi šla. Sem pa tele opazil noter, da ima čist en ta mal trnk, tako da ga bom zelo mu probal ven dobit, če mi rata. Se pa zamislite tisti, ki lovite na res toliko majhne trnke, ker tale je zelo majhen. To je tako 10. Misliš, da je 10? Kaj ga ne zblazino spusti? Ja. Malo preveliko blazino mogoče. Za kva? Ampak glih prav sem jim rolo odprta. Daj samo ti, da ga spusti. Sam tole. Ali tega le sem jel na... Jel sem ga na kos kruha. Takole uvijaš. Okol kruha. Sam zapičeš noter. Pa takole, da malo trnk ven gleda. In je to in je najboljš. Ko pol prije in posrka in se mu zapič. Iz ga krapa smo pa lepo zelo, mi ga je rata rešati in že plava nazaj z brez trnka v ustih. Verjeten je to en zapev, ki ga je zapev, ki je lovil ustriže, verjeten ustriže, ali pa rdečeperke, ali pa linje. Tako da ja, no, sem ga rešil. Evo, to drugo palco pa na tole zmes. Jagodno zmes. Itak isto že veste. Sam takole narediš kugelco iz tegale. In je to. Maš. Linije. Ne, čeprav. Spet. Maš.
sem del. Pa ti delaš tukaj? Gribaj gor. Se me vzareš. Kaj pa misliš? Se mi bi to moj lak zapil, ali pa ne? Kvo? A krok? A ne. O, sam. Sam je lep. Ali te sam vidi lak so. A lahko jaz to ujame? Sam te. Jaz sem gledal palco in se samo pogibala najbolj. A res? Jaz kdaj bom pogruntal. Na koncu ni krat, na koncu je lin. Jo, a ja, se bi bil lahko, če bi kaj to vlekal. Ko je počas prvi. Pa se tukaj. Double run! Tom bom pa jaz pomagal. Jaz sem stran pogledal. Če sta dve. Double run. Da, meni spustil. Sam donal zdaj še men. Kaj, če bi triper run, kaj še mimo v spodu parijal. Sorry. Da, daj me potim, ker me je kar zagrabil. To je v video. Ej. Ej, jaz sem gledal, kaj se je zgodil. Šel sem penine piskače z loko. In sem zdrsel na to. Pip! Ok. Op. Trgamo. Kaj nimaš svinca, ba? Se pa samo trgamo. Drgati ga lahko dobiš v glavo, ja? Ja. A trik? Daj bogi. Ne, dejansko je. Ja, se ves videl. Pa sem saj še videl, ko se trese. Pa za kva z videl, no, hvata za tega. Pusti videl za boje. Vidre, ko se ne. Lej, si ta med. Zdaj pa. Spomni se mi. Kako bi rakel? Galenega. Boš ribica, ne? Ne, samo krapa, samo krapa. Ne, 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 ne. Evo, Rum za pokum! Kaj stava? Evo, druga riba, skoraj bi imela double run z video tam. En mu je še prijel na tam dol, pa bi bil skoraj triper run, če vse štejem, ampak je pol prijel tale na kruh, tako da. Je ta, skoraj. Ja. Daj sam bod, da spustim tega krapa. Ja, bi da. Až kaj videl, da je tole. Daj ti bod. Ti bod. Tole. To te še nisem pulil zaradi tega. Ne še. Ne še. Kaj je fora, da je na plovč tle loviš? To pa lovimo. A ja.
Ja. Pač. Da lahko del vržiš, ne? Ja, ni neki, neki je bilo, U, že gor trnk. Tega ostriža sem ujel, ker sem bando bil trnk. K, mi dol padel. Tole pa najbolj, no, črn. Prijel je pa, ko je tist piskač. To sploh ni dela. Ja, če nis imel noter laksa. A ja, nisem imel, a nisem dal laksa not. Ne. A ja, pa pa logičen. Tako da, ja, prijel je pa na kugolico kruha. Kaj. Evo, in to je za ta video. Upam, da ste uživali v videu. Ujel sem 3 krape. 2 na skorjo kruha, pa enega na kugelco kruha. Bilo je kar uspešen, spet 3 krapi. Tako da ja, ne pozabite ga lajkat, pa se subskrabati na kanal. In ja, imamo že skoraj 300 naročnikov, tako da ja, res se subskrabite, da prijemo do 300 naročnikov. In ja, se vidimo v naslednjem videu. Ajde, čau. In ja. Čau. Rad bi vam povedal še to, da spodaj v opisu videa lahko najdete povezavo, preko katere mi lahko date kakšen evro ali več. In s tem tudi podprete moj kanal in moje delo, ker se res zelo trudim. Če se bo slučajno kdo tako odločil, se mu že vnaprej iz dna srca zahvaljujem. Niti slučajno pa donacije niso obvezne. Če bo kdo kaj doniral, bom vsakič v naslednjem videu povedal, kdo je doniral in koliko je doniral. Prijetno pa bom komu kdaj poslal tudi kakšno darilo. Ajde in čau!